Pretekli teden je družba Talum Didi obeležila 69 let, odkar je iz elektroliznih peči pritekel prvi aluminij. Sobotnega dne odprti vrat se je udeležilo približno 350 obiskovalcev, kar je dokaz o dobri pozicioniranosti Taluma v lokalnem okolju. Vseeno se je v letu od preteklega praznika v Talumu spremenilo marsikaj. Proizvodnjo v elektrolizi smo ustavili konec marca, dokončno sej smo že zaustavljali tudi v prejšnjih letih postopoma, zdaj pa zadnje peči konec marca. Ja, z programom presežnih delavcev, ki so bili vezani na ta proizvodni proces, smo se poslovili od 130 sodelavcev. Ta program presežnih delavcev je praktično zaključen z nekaj manjšimi izjemami, ker teče do konec leta. Kar se tiče popraševanja, je največji upad v tem letošnjem letu beležimo na področju gradbeništva. Tukaj smo mi prisotni z programom Drugov, kjer imamo kratkoročno kar velik izziv ravno zaradi tega, ker je bil tudi ta program najbolj povezan z proizvodnjo primarnega aluminija. Vendar že nadomeščamo te izpadle količine z recikliranjem aluminijem in to je naša strategija tudi za naprej na tem programu. Še vedno je največje popraševanje po izdelkih iz aluminija v prehrambeni, kozmetični in farmacevtski industriji. Se stopnja popraševanja ne umirja in tukaj smo že za proizvodnjo rondelec za tube in doze vodilni proizvajalec v Evropi in z projektom, ki ga v tem trenutku peljamo, postavamo največji svetovni proizvajalec. Z 70 tisoč tonami bomo imeli približno četrtino svetovnega tržnega deleža in na tem segmentu intenzivno rastemo. Stabilno pa ostaja poslovanje na segmentu ulitkov in toplotnih prenosnikov. Kratkoročno je Talum na dobri poti prestrukturiranja. Kratkoročno, dokaj uspešno prestrukturiranje, tudi zaradi tega, ker smo veliko tega že naredili v preteklosti, ker smo načrtno, strateško preoblikovali naše programe. Izziv, ki pa ga bomo imeli v evropskem prostoru, pa sem ga navedel že prej, kako bomo prišli do oskrbe z temi količinami odpadnega aluminija. To se bo pa najverjetneje v 5-10 letih pokazalo, kako zelo smo imeli prav, ko smo upozarjali na te stvari. Bodo pa v Talumu že v prihodnjem letu iskali tudi nove sodelavce. V tem trenutku smo programom presežnih delavcev in seveda ne zaposlujemo, takoj v začetku naslednjega leta, glede na terminski plan našega projekta, kjer bodo te nove tehnološke linije prišle v obratovanje v drugi polovici leta. Na področju rondelic bomo začeli z aktivnostmi, približno 100 sodelavcev bomo potrebovali na tem programu, tako da ja, z optimizacijo tudi potem na področju Drugov in pa načrtovanimi rastmi na področju litkov in toplotnih prenosnikov bomo najverjetne kaj kmalo ali pa v roku 2 let spet prišli na enako število zaposlenih, ko smo jih imeli.